Sac mult, chinase necai da. Mora imeti svojega psa. In ko vrne ta spote, pa se domov. Ka pes oblizne in zalaja. Ko okrog vratu so pasje šape in mokr jezik liže lice. Ko soseda vpije, spet postane so stopnice. Kdo zgrizel je očetove najljubše šlape? Pes poti pripelje te domov, z njim greš na divji lov. Vsak dan narejen je kakor nov, ko pozdravlja te, ho, ho, ho. To sploh ni zgodba o psu. To sploh ni zgodba o dečku. To sploh ni zgodba o dinozauru. Vsi gotovo veste, da so bili dinozauri ogromne živali, večje kot naše hiše, šole in vrtci, ki pa so prenehali živeti na naši zemlji pred milijon leti. Takrat ni bilo niti praljudi, kaj praljudi, ne opic in ne psov in tudi pradečkov ni bilo. To je zgodba o dečku, ki ni imel psa. Dečku je ime Benjamin in si strašansko želi imeti svojega psa. Zavida vsem, ki imajo psa. Včasih si želi, da bi imel vsaj kakšno pasjo bolho. Ko se sreča s prijatelji, imajo vsi pse, le on je brez psa. Včasih je kar zelen od zavisti, ko se motovilijo okrog njega karoti, flokiji, pipiji, fuksi in luksi in še vsa mogoča pasja svojat. Le sosedje mrmrajo, kakšen pasji dan. Ko pa zvečer leže Benjamin v posteljo, mu priteče v naročje pes iz san. Ime mu je Piko in je največji pes od vseh psov, ki so kdaj lulali na natančno določenih mestih. Ima ušesa kot gromozanske pentlje, rep pa večji kot največja kraljevska pahljača črnskega poglavarja. Zobe bolj bele in večje kakor tipke na klavirju, laja več glasno. Najraje pa je in se pri tem oblizuje najmehkejše pirje iz blazine, na kateri Benjamin sanja. Ta veliki in lepi pes Piko ima le eno samo napako. Benjamin ga pri belem dnevu ne more peljati na sprehod, niti ga ne more pokazati svojim prijateljem. Boš videl, Benjamin, le še malo počakaj. Samo da še malo zrasteš, pa boš videl. Nekega dne boš imel psa, ki bo tekel hitreje od svoje sence in bo zavohal sledove stare 1000 let. Le še malo potrpi, fantič. Še kaj? Pasje mrcine pa že ne. Še od svetlični lonček se nam bo polulal. Povsod bo puščal svoje dlake in najbrž bo hiši privlekal še celo leglo boh. Kje pa? Kdo bo pa čistil za njim? Pa tudi poje takšna žival, kar precej. Sem rekla ne in ne. Saj lahko dobiš zlato ribico. Tako si želim psa. Sam bom skrbel za njega. Prosim, teta. Zdaj pa grem na dvorišče. No, lepo idi. In ne smukaj se toliko okrog pasjih mrcin, da si zvečer ves umazan. Saj se ne umazan, ko se igram s psi. Benjamin je odšel na dvorišče. Otroci so se igrali. Gugalnice so cvilile. Kakšen pes je zalajal in Benjamin je bil žalosten in zelo močno si je še vedno želel, da bi imel svojega lastnega psa Pikota. Tako zelo si ga je želel, da je mislil, da mu bo počilo drobno srce. Ko pa je tako zelo žalosten strmel v tla, pa je ravno na vogalu hiše zagledal pasjo vrvico, ki je ležala kakor pozabljena. Skočil je k njej in jo začel vleči k sebi. Vlekel je in vlekel, ko je ves presenečen ugotovil, da se vrvice drži tudi glava, ki je pokukala iz zabogala. Benjamin je potegnil še močneje in za glavo se je prikazal
dolg, dolg vrat. Vlekel je in vlekel in bolj ko je vlekel, večja je bila žival, ki je prihajala izza hiše. Prikazal se je že cel hrbet, ki pa je bil precej višji, kot pa okoliške štiri nadstropnice. Kaj pa zares največji? Dovoli mi, da te malo pobožam, da se malo stisnem k tebi. Povej mi, čigav si, kako ti je ime, odkot si prišel? Stric, poglej, kaj sem našel. Benjamin, Benjamin, kaj pa je zdaj to? Kaj pa misliš, Benjamin, se to je vendar pravi in živi dinozaver? Najbrž je uboga sirota in brez doma. Živim. Prosil bo mamo in očeta, da ga lahko obdržim. In še to vem. Ime mu bo Piko. Ne vem, res ne vem, kako bo to. Prejle je ta tvoj Piko zamahnil z repom in odneslo je perilo z vseh balkonov. Kaj bojo rekli ljudje? Ne vem, res ne vem, kako se bo to končalo. Ne boš še rekel, da je tudi tvoj klobuk odpihnil Piko z repom. Ali ti je padel od trehu? Poglej, kako je prijazen. Saj čisto domač. V domaču sem ga že. Res je. Daj mi ta moj klobuk. No, poglej, kako mi ga je umazal. Stric, upam, da se ga ne bojiš. Zakaj se tako zamišljeno praskaš po glavi? Veš, Benjamin, dinozauri danes ne živijo več. To me moti in tudi skrbi. Že prav, stric. Že vem. Pa naj bo Piko dinozaver. Rekel sem ti že, da danes dinozauri ne živijo več. Kako da ne? Kaj poglej ga, stric, kako je živ. Prav živahen je. Ne vleci za vrvico, poglej ga, kaj počne. Še malo bolj naj udari z repom in bo podrl kakšno hišo. Z peskovnika je odpihnil ves pesek. Gotovo sedemkrat obrnila ključ v vratih in pokvarila ključavnico. Vidiš, Benjamin, ta tvoj Piko dinozaver gotovo ni maral jesti špinače, če so jo takrat že sploh poznali. Zato pa je tako dolgo rasel in s takšno zamudo hodi po svetu. Stric, rad bi peljal svojega Pika na sprehod po mestu. Rad bi ga pokazal prijateljem. Saj moj, jaz sem ga našel. No dobro, pa pojdita in ne počenjajta prevelikih neumnosti, če je to sploh mogoče. Samo kakšno majhno bova ušpičila, ali ne, moj Piko? Si videl, kako mi je pokimal? Ne vem, dinozaver, ja, še tega se mi je manjkalo. Uboga moja stara glava, kaj si že videla in prestala, zdaj pa še dinozaver. Nasvidenje, stric. Nasvidenje, Benjamin. In pamet v roke. Psi. Pridite bliže, pridite sem, ne bojte se ga, ime mu je Piko dinozaver, jaz ga kličem kar Piko, pridite, vsi ga lahko pobožate. Kje si ga dobil? Poglej, kako se ga naši psi bojijo. Saj res tekajo, kakor priplašeni bolhe okrog mojega Pika.
Zdravo, ženo, kje si ga dobil? Kar pritekl k meni. Ah, ne verjamem. Zakaj se zdaj smete? Kašen pas neki, pas, ki žre liste in travo. To govorite zato, ker je odgriznil poganke z drevesa. Hej, kam pa zdaj tečete? Le malo je Piko pomigal z repom, pa ste se razbežali. Trahu pici pa taki. Zraven bi se pa radi še posmehovali. A lahko gremo skupaj skozi mesto? To bojo ljudje zijali. Popadali bojo nezavest od strahu. Vsi bojo zbežali. Potem pa gremo, če se ga ne bojite več. Vse je čisto prijazen. Se skoraj ni prostora za Pika po ospih ulicah. Gremo v park. Tam se bomo lahko lepo igrali. Kako lepo cvetlico je pohrusal cvetličarni. Najlepšo. Poglejte, kako se ljudje skrivajo in zapirajo trgovine in hiše. Moj Piko pa je najbrž hudo lačen. Hej, ljudje, ali imate kaj solate, korenja, petršilja, krompirja, kakšno zelato glavo? Vržite mlado čebulo, regrat in redkvice in drugo sočno zelenjavo. Ali imate kaj kumaric, paprik in paradižnikov? Dajte mu skorite lubenice, kuhane marelice. Odprite mu svoje shrambe. Ali imate kaj za mojega Pika? Imamo, imamo. Zaston mu damo. Vse, kar imamo, mu damo. Vse mu damo. Kar imamo. Samo odpeli grozno zverino, čim prej od. Meni je požaril vse barve iz izložbe. Meni je izložbo razbil in požaril krompir za bočki vred. Požvečil je moje sveže upravo perilo. Pohrustal je vse zelene stole in za nameček še zeleno omaro. Joj, moj najljubši zeleni plašč. Vse lončnice je pospravil z lončki in zemljo. Gremo naprej v park, moj Piko. Šasti deček, ki jo je pripeljal. Spustil se je po njenem hrbtu dol, kakor po najlepšem tobogan. Gremo ven iz tega grmoja. Saj ni hud, tudi drugi fanti se igrajo z njim. Luknje, ki dela z nogami, a bomo imeli za skrivališča. Gremo se še mi igrati s to prijazno pošastjo. Ali se lahko tudi mi igramo z vami? Seveda, kar pogumno pridite bliže. Nikomu ne bo Piko dinozavr storil nič slabega. Lahko mu naberete šopek cvetja, ki ga zelo rad je. Kako fino, kaj takšnega nisem videl niti po televiziji. Kje pa, še v cirkusu ne. Piko, zdaj pa prihajajo k tebi pomembni ljudje iz našega mesta. Župan je tisti prvi, najbolj debel in tisti, ki najbolj sopiha. Pa je res sreča prišla v naše malo mesto. Otroci so za ston dobili imeniten tobogan, ki jim ga naše mesto ni moglo kupiti, čeprav smo vedeli, da si ga otroci zelo želijo. Ah, poglejte, dragi meščani, kako so otroci veseli svojega novega prijatelja. Vsi bi se lahko veselili te lepe pridobitve, ki je tako pomembna za naše mesto. O, to pa že ne. Ugovarjam, gospod župan, ne bomo ga pustili otrokom. Uporabili ga bomo na mesto buldožerja, da bo podiral stare hiše in kopal luknje za nove hiše, ki jih bomo potem skupaj zgradili. To pa tudi ne in še enkrat ne in ne. Imeli ga bomo zato, da nam bo pometal ulice. Ulice bojo pometene, in naše mesto bo spet čisto. Še kaj, še kaj. To pa sploh ne. Zgradimo zanj velikanski šotor in ga razkazujmo turistom. Mesto bo imelo na ta način več denarja, kot pa zdaj smeti. Ste znoreli? Ne mučimo živali, pelimo jo v živalski vrt. Poslušajte me, ljudje. Spravimo žival na vlak
in jo pošljimo predsedniku za darilo. Naše mesto bo postalo slavno. Vsi bojo govorili o nas. Ja, kje pa so zdaj oni z televizije? Že zdavno bi morali biti tukaj in se to posneti. Ne, drugače pa za vsako figo pridejo. To bi pa bilo zares zanimivo za vse ljudi, ta velika žival tu, v našem mestu. A, nikamor ne bo šel. Ostati moraš, enkrat ponavljam, v našem mestu. Dovolj je zanajetega govorjenja tukaj. Greva, Piko. Domov morava in to takoj. Greva in potoma se ustavimo na zelenjavnem trgu. Obljubi moj, Piko. Glej, tam je zelenjavni trg. Tu me počakaj. Ali boš, Piko? Vidim, da si mi pokimal in pomežiknil z levim očesom. Počakaj, takoj se vrnem in prinesem ti naročje najbolj sočne zelenjave. Samo za tebe, Piko. Benjamin se je kmalu vrnil s polnim naročjem korenja, zelja, peteršilja in solate. A Pika dinozavra ni bilo več. Benjamina je stisnilo v grlu. V očeh ga je zaskelelo in pred njim se je razblinila mavričasta zavesa. Kot bi se prebudil iz lepih sanj mu je bilo, ko je opazil, da stoji pred visoko, staro in lepo hišo, na kateri je z velikimi zlatimi črkami pisalo muzej. Pomislil je na to, da bo stopil v muzej in vprašal, če pri njih kaj vedo o njegovem Piku. Stopil je noter in se že pri prvi veliki dvorani neznansko razveselil, ko ga je zagledal na sredini dvorane. Stal je tiho in nepremično in se mu prav prijazno smehljal. Benjamin je stopil k njemu in mu položil k nogam polno naročje zelenjave. Približal se mu je starejši mož z okroglo kapo na glavi, ga pobožal po glavi in mu prijazno rekel. Lepo, da tako skrbiš zanj. Zakaj pa stoji tako tiho in mirno? Ej, fant, utrudil se je. Utrudil od dolge in naporne poti. Ja, tako je to. Zdaj pa pojdi domov. Jutri ga spet lahko obiščeš. Ja, tako je to. Tako. Prav, pa naj me tu počaka. Ja, saj bi ga imel doma, pa nimam tako velike utice, da bi ga spravil vanjo. Nasviden je, Piko dinozavar, nasviden je.